Začeli bomo kar novo poglavje, poglavje številka 5 v delovnih zvezkih. Govorili bomo o silah. Sila je fizikalna količina, ki lahko spremeni hitrost in smer telesa. To pomeni, da lahko povzroči neko gibanje telesa. Če delujem z neko silo na telo, se bo lahko telo premaknilo. Lahko pa tudi povzroči deformacijo telesa, kar pomeni, da telo pod vplivom sile spremeni obliko. Če delujem na telo z neko silo in se telo ne premakne, pa je sila dovolj velika, lahko telo uničim, zlomim, deformiram. Ime fizikalne količine je torej sila. Sile označimo za veliko črko F, iz angleške besede force. Enota je velika črka N oziroma Newton. Merska priprava, s katero sile merimo, pa je silomer, včasih imenovan tudi Newton meter. Sile merimo s pripravo imenovano silomer. To ni nič drugega kot preprosta vzmet, ki ima zraven umerjeno skalo, številčnico. Zgleda takole, da imam v plastičnem tulcu pripeto vzmet in zraven označene oznake, kar imenujemo tudi skala. Če na silomer obesim utež, naprimer 100 gramov, kar je 0,1 kg, nam silomer pokaže 1 newton. Torej, telo z maso 100 gramov, kar je 0,1 kg, povzroči silo 1 newton. Če bi imeli telo z maso 1000 gramov, kar je 1 kg, bi povzročili silo 10 newtonov. In to lahko imenujemo tudi definicija sile. 100 gramov povzroči silo 1 newton. Kaj pa sedaj razlika med maso in težo? Masa je merilo za količino snovi. Je osnovna fizikalna količina, ki jo označimo s črko M in jo merimo v kilogramih. Teža pa je sila, s katero planet privlači telesa. Imenuje se tudi gravitacijska sila, označi se kot Fg, F kot sila in G kot gravitacija oziroma gravitacijska. Merimo jo v newtonih. Izračuna pa se tako, da maso v kilogramih pomnožim z 10 in tako dobim newtone. 100 gramov pretvorim v kilograme, to je 0,1 kg, krat 10 je 1 newton. 50 gramov pretvorim v kilograme in dobim pol newtona, 55 kg krat 10 je 550 newtonov.